Jaz sem Hamdija Beširević, zaposlen sem na SDG-ju, delam kot strojnik traktorist. Delal sem z Timberjackom, z John Deerejem, s Fujijem, s Beltom, sem kar dosti strojev. To je Biol Marmot 160. Prednosti so tekoma daljinsko voženje pa udobnost je, ne. Klima je noter ugrejena, pa tako, ne. Poklic strojnika pač predvsem kar je. Prvo kar je, imam rad naravo, ne, na prostem pa take stvari, ne. Ponovadi je tako, zjutraj se preštimamo, gremo na petrol, natankamo, kaj rabimo. Sabo vzamemo, pridemo, torke nabrusimo, pa na delovišče. Delo je skupinsko, imam še dva sekača zraven. Dela je dosti, ampak delamo normalno, ko se posodi. Ob 6:30 začnemo pa do 2:30. Efektivnega posla, na delovišču smo tamo ali 7 ur, 6 pa pol.